Drage gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni v tokratnih pogovorih oziroma zimskem pogovoru na BKTV. Tudi tokrat smo v Štajerski Sevki. No, z menoj pa Luka Simonič, predsednik Slovenske demokratske mladine. Lepo pozdravljeni. Lep pozdrav. Najprej, če nekako začnemo najin pogovor nekoliko sproščene narave. Kdo je Luka Simonič, ko ni politik, v bistvu kako bi se predstavili nekomu, ki vas ne pozna? Dobro vprašanje. Jaz mislim, da nekdo, ki vztraja, nekdo, ki hoče na svetu nekaj spremeniti in predvsem dati glas ljudem. Naši regiji, Štajerski, ker se mi zdi, da to izredno manjka. Manjka nek jasen glas, neka jasna vizija za našo regijo in za naše ljudi. Jaz mislim, da so mnogokrat prezrti in predvsem to je tisto, kar si jaz želim tudi v življenju. Da smo slišani, da so neke ideje slišane, predvsem pa, da pridemo do ljudi. Zato, ker jaz najrajši uživam na stojnicah med ljudmi, ko se pogovarjamo v politiki. Jaz vem, da marsikomu je to velika ovira, jaz pa tam uživam. In predvsem to, jaz sem rad med prijatelji, z mojo punco, zdaj malo manj med kampanjo, ker smo dosti na terenu z našim podcastom Po desnem pasu, ker obiskujemo slovenske okraje. In to je nek cilj, to je Luka Simonič, ne. Zabava, na koncu neko druženje, predvsem pa tudi moje življenje dosti povezano bilo z športom, zdaj manj, gledalci tudi vidijo, da so kile malo poskočile. Ja, v najstniških letih ste bili uspešen športnik, ne? V športu ste dosegli vrhunske rezultate, igrali v prvi ligi, bili del reprezentančnih selekcij, sprejeli tudi izziv igranja v tujini oziroma čez mejo v avstrijskem Gradcu. Kaj pa je bil tisti prelomni trenutek, ko se vas naredil ta klik, ali kako bi lahko temu rekla, da ste torej šport zamenjali za politiko? Ja, jaz bom rekel, ni bil prvo, da sem šport zamenjal za politiko, ampak za šolo. Najbolj je bila ta preskok na fakulteto, se pravi na ekonomsko-poslovno fakulteto. Takrat sem šel iz Celja, v bistvu iz gimnazije, iz Kajuhove gimnazije, potem na fakulteto, sem šel igrati prvo ligo za Maribor, potem v Avstrijo, v Graz. In to me je vedno bolj začelo ovirati. Takrat sem tudi potem začel delati na Pošti Slovenije kot v bistvu operativni del menedžerskih procesov. In takrat je pa se že vse to natežilo, ne? Ker zraven še treningi, še faks, še služba je potem dala tisti svoj davek, da te več nič ni doma, ne? In tudi drugi niso veseli, če si vse posod drugod. Tako da potem pa se je začela tudi politična pot in po prejšnjih volitvah, ker sem tudi kandidiral za poslanca, sem se pa odločil, da po teh izredno pozitivnih odzivih, izredno velike podpore na terenu, sem se pa odločil, da se tudi podam v politiko in da prevzamem predvsem vlogo vodenja mladine in da mlade spodbudim za to, da se za to tudi odločajo. Kakšno je bilo tisto prvo srečanje s politiko? Dobro vprašanje. Ne? Jaz mislim, da jaz vedno prišel sem iz teh zgodovinskih knjig, jaz izredno rad berem in takrat me že naprej navduševalo tako ameriška politika, angleška politika, od Kennedyja do Reagana in tako naprej. In potem tu sem nekako najdel pot do Slovenske demokratske stranke, neka desna konzervativna politika. Tisto prvo srečanje pa čisto enostavno, takrat po volitvah, kjer smo zmagali na volitvah SDS takrat, čeprav je sestavil vlado potem Marjan Šarec. Jaz sem se odločil, da je to izredno nepošten volilni sistem pri nas, ker bi zmagovalec moral biti tisti, ki sestavlja vlado, pa takrat ni bilo možno sestaviti koalicije. Sem se odločil, da se pridružim in da predvsem pomagam Slovenski demokratski stranki, predvsem pa me je zmotilo to, da štajerski poslanci niso v Ljubljani slišani. Izredno malo ljudi pozna politike z naših krogov, na koga se obrniti in kaj tudi narediti naprej. Jaz mislim, da mi rabimo prepoznan obraz in predvsem to, da bo glasen in da jasno zahteval, kaj želimo. Da postanete član SDS, a je bila v igri še kakšna druga stranka? Ne, nikoli. Tako ste vedeli, da je to. Kaj vas je prepričalo? Tudi starši so vedno, čeprav niso politično aktivni, nikoli niso bili tudi člani stranke, ampak smo vedno doma nekako te konzervativne vrednote, desno, slovenstvo, domoljubje, tradicija in to me je na koncu povleklo. Jaz sem tudi vedno pristaš nekih večjih sistemov, večjih strank, ker se mi zdi, da v večjem sistemu ti lahko več dosežeš, ne? Ker v nekih manjših strankah, čisto iskreno, tam, ko komaj dosegajo prak ali pa se borijo, to ni politika, ne? To je v bistvu, jaz temu pravim, politikanstvo, da na koncu dobiš nek
denar, pa da se v politiki preživljaš. Resne stranke, tako je Slovenska demokratska stranka, je pa to neko stroj, tudi znotraj stranke se moraš boriti za svojo pozicijo, za svoj glas in takrat ti lahko delaš spremembe. Ne? In zato sem se tudi odločil za SDS. Pa vendarle, če se ozremo v tiste čase, ko ste bili aktiven športnik, zelo uspešen, pravzaprav vam je kdaj žal, da ste iz športa prejadrali v politiko? Sigurno mi kdaj paše, da bi še šel na rokometni teren, ampak tudi zdaj sem se še med politično kariero polprofesionalno ukvarjal z športom, sem igral za Maribor Branik, je zdaj v 3. ligi, sem fantom predvsem želel pomagati, ampak potem sem že videl, da tudi sam nisem zmogel več vsega. Ne? In na koncu ni moči, da še to, zato sem se potem iz športa umaknil. Bi z veseljem še kdaj obučal, pa da grem nazaj na gol. Je pa fajn, no, ko vidim, da toliko uspešnih mojih kolegov, ki so z mano v bistvu odraščali, Domen Makuc igra v Barceloni, Tadej Klun v Slovanu, Štefan Žaveč v Slovanu, reprezentanti današnji. In to me navdušuje, da so oni uspeli in da smo res bili mi takrat generacija, ki mislim, da je celotna 10 ali pa 15 igralcev še vedno igra na top nivoju v svetu. Kaj vam je dal šport? Recimo, katere vrednote ali pa kaj ste potegnili od tam, kar vam nekako pripomore tako na osebni kot na profesionalni ravni? Ja, tu se moram izredno zahvaliti tudi rokometnemu klubu Celje Pivovarna Laško. To je res, jaz pravim, mala šola, discipline, motivacije, predvsem reda. Ker s tem da moraš iti na trening, mi smo takrat trenirali res 2-krat na dan, se pravi dopoldne, popoldne, video analize, fitness in mi smo res imeli taki tretma, ki ga imajo verjetno tudi, ne vem, če ga imajo tudi vsi profesionalni športniki v Sloveniji, mi smo to že delali pri kadetih, potem mladinci, zato smo tudi bili 5-kratni državni prvaki, se pravi vse selekcije zapored. In to je tisto, kaj ti šport da, dati disciplino, dati red in predvsem spoštovanja do drugega, ne, kar v politiki včasih manjka. Mi dva se lahko na bojišču, ne, ali pa na tekmi smo lahko največja sovražnika, ne, mu preprečuješ, da daješ gol, tak naprej, ampak na koncu se vedno gre na pivo, se pogovori, ne, in to ti da šport, spoštovanje tudi do nasprotnika, kar marsikdaj manjka pri nas, ne, ker to je tisto, kar na koncu šteje, ne, spoštovanje mora biti zdrava konkurenca in takrat drugače gledaš, ne, drugače gledaš tudi volitve, jaz drugače gledam, to ne sme biti nastrojeno, predvsem je to neka tekma idej, vizij in kako si predstavljamo delovanje neke naše države ali pa neke lokalne skupnosti. Kako bi pa opisali svoj odnos do Štajerske, do Maribora, kjer ste politično aktivni? Ja, jaz včasih rečem, da jaz sem eden redkih pravih Štajercev, zato ker sem rojen čez mejo v Leobno, ker tam je moja mama delala, se pravi, da pokrivam tudi avstrijsko Štajersko, nimam državljanstva, da ne bo kdo narobe razumel, pol v Mariboru, igral sem v Celju, tako da res pokrivam celi del Štajerske. In ja, meni je to daleč najlepša regija, jaz mislim, da imamo vse, kar rabimo in predvsem, da smo srčni ljudje. Ne, čeprav je enkrat se mi zdi, da Matjaž Kek rekel, da ko tu uspeš, ne New York, ampak ko na Štajerskem uspeš, je to nekaj večjega, ker smo srčni, doskrat nam kaj ni prav, ne. Včasih je bil hec, ne, da v Štajerskem edino 2 stvari veljata za vse, ne, da imamo radi pohano kuro, pa da navijamo za Maribor, ne, od vsem drugem se ne strinjamo, ampak ravno to je tisti čar naše regije, srčnih ljudi. Jaz tudi zdaj, ko ogromno hodim v Ljubljano, ne, se ne morem navaditi, ne, ker pri nas je pač drugače, ne. Pri nas je to drugače in zato si želim, da je naša regija uspešna, ker smo delavni, smo inovativni, je pa res, da nam manjka tista pika na i, da smo tudi v svetu prepoznavni v Evropi in jaz verjamem, da nam bo uspelo. Se vam zdi, da si morda premalo upamo ali pa da... Ne, jaz mislim, da nismo dovolj povezani. Marsikatere pač druge regije, no, bom rekel, tudi vidim, da levi, desni politiki znajo stopiti za svoj interes, za svoj kraj, mi pa se mi zdi, da tega ne znamo, žal. Smo znali včasih, zdaj pa ne. Smo bolj osredotočeni sami vase, ne, da bi pa... Točno tako, ne znamo pogledati širše slike, ne, jaz pravim, mi smo drugo največje mesto, moramo se tega zavedati, ne. In to mora biti cilj, decentralizacija in tudi glasno povedati svoje pogoje, čakajte malo, mora biti vse v Ljubljani, ne? Mi smo drugi največji in to mora biti cilj, da tudi denar znamo prenesti. O regijah se pogovarjamo, ko smo že prej začela, ne? Se pogovarjamo že desetletja, nič se ne spremeni, ne?
ravno mi bi največ s tem dobili, ne? Mi pa imamo še zdaj vedno samo vzhodno pa zahodno kohezijsko regijo pri nabiranju, se pravi, evropskih sredstev, ne? In ogromno primerov poznamo, kjer se, kaj zato, ker je vzhodna kohezijska regija slabše, se pravi, dobi več evropskih sredstev, je slabše razvita in potem nekih viri odhaja nazaj v zahodno regijo in Ljubljano, ne? In to je, jaz mislim, da je to ponižajoče do nas, ne? Ker mi si ta denar zaslužimo in ga moramo dati v razvoj. No, o tem še bova govorila. V nadaljevanju me pa zanima, pogostokrat v medijih omenjate, da je vlada naredila premalo za mlade. Predvsem, kaj konkretno bi vi spremenili? Ja, vlada za mlade ni naredila nič, ne? Razen tega, da se je sprejel v bistvu paket študentskega sveta, ne? Ki je zvišal bone, ne? Se pravi, da študenti manj plačajo, ko grejo jesen, kar je prav, kar je super. Je pa res, da na stanovanjski oziroma bivanjski problematiki se ni nič. 4 leta gledamo samo višanje stroškov stanovanj in stanovanj praktično ni. Zdaj mi Slovenski demokratski mladini in Slovenski demokratski stranki se zavezujemo k temu, da bomo pospešili gradnjo lastnih stanovanj. Zato, ker v Sloveniji si vsi želimo, mislim, da 60-80% ljudi v Sloveniji si želi svoje hiše. In to mora biti cilj. Se pravi, stanovanjska jamstvena shema, ki smo že predlagali v prejšnji vladi. Nažalost je prišla nova vlada in je to shemo totalno porušila, zato ker vse, kaj je bilo povezano z SDS-om, je bilo slabo. Danes Gibanje Svoboda govori drugače, že obljublja enak način, kar pa to pomeni, da gledalcem razloživa, je to, da je država jamstvo za kredit, če si mi hočemo graditi hišo. Se pravi, to je shema, kjer recimo se vi lahko na banki vzamete 350 000 evrov ali več ali manj kredita. Začnete graditi hišo nekjem tu po deželju, v Kamnici, kjerkoli in vi lahko potem 35 letih to odplačujete. Država je jamstvo za tvoj kredit, je pa res, da tu še moramo dopolniti ta zakon z, se pravi, fiksno obrestno mero. Zdaj ta obrestna mera je sedaj poskočila, ko smo mi delali ta zakon, takrat je bila obrestna mera za stanovanjski kredit nekaj 1% ali pa 1,5%. Danes je 2,7%, se pravi, to moramo spraviti na fiksno obrestno mero nazaj 1,5%. In takrat jaz mislim, da se bo tudi mladi odločali. Prednost pa morajo biti mlade družine. Mladi se premalo odločamo za družine, tudi zaradi tega, ker je stari rek pravi, ne, prvo štalca, pol pa kravca in marsikdo čaka na to stanovanje. Tu morajo biti ugodnosti, mi se tudi pogovarjamo, da oprostitev komunalnih prispevkov in predvsem obnova starejših hiš in sanacijska obnova tudi starejših kmetij. Tudi če mi tu pogledamo, ne bomo videli par hiš, ki so mogoče zapuščene, pa bi katera mlada družina, če bi bila neka subvencija za sanacijo te hiše, bi se tja preselili. Ne? In to je cilj, ne? Da revitaliziramo podeželje in da tudi mlade predvsem decentraliziramo. Ne? Ampak tudi zato pa sledijo drugi pogoji, to je predvsem glede bivanjske. Tu bi še lahko kar naštevala, ne, od gradnje študentskih domov, ne, moramo vedeti, da zadnji študentski dom je bil zgrajen pod vlado Janeza Janše, se pravi leta 2006, 20 let nazaj je bil zgrajen zadnji študentski dom, ne, zato ker to vse potem študenti, ki pridejo v Maribor in Ljubljano, nastopajo na najemniškem trgu, ne, in praktično najemnih stanovanj ni, zato se lahko potem se pravi najemodajalci višujejo ceno, ne? In zato smo prišli iz 300, zdaj že skoraj da na 400 evrov za najem neke sobice. Ne govorimo stanovanja, ne? Sobice brez okna 300-400 evrov. Ne? Da še ne govorim, da še več živi v tem stanovanju. Ne? In tu moramo presekati. Ta vlada je tudi naredila veliko napako, ko je obdavčila najeme iz 15 na 25%. In kaj se je zgodilo? Najemi so postali dražji. Zakaj? Zato, ker to vedno pride do končnega uporabnika. Nikoli ne najemodajalec tega plača. Ne? In tu so se tudi najemi podražili. Mi bomo naredili kaj? Ker če bi mi zdaj prišli pa rekli iz 25 vrnemo na 15, se ne bi nič spremenilo. Ker je prometa dovolj, samo najemodajalcu bi ostalo več denarja. Mi smo rekli, dajmo spodbuditi dolgoročne najeme, se pravi do 1 do 2 let in postopamo znižujemo ta DDV, da bo tudi najemodajalci videli, ok, če jaz dam dolgoročni najem za 2 leti, DDV se zmanjša, lahko jaz dam bolj poceni. Ne? In to mora biti neki ciklus, ki se mora nadaljevati. Zdaj, če še omenimo vlado pri najemnih stanovanjih, ne, obljube so bile težke, 20 000, 30 000, ne, tekmovali so kdo večjo številko povedal, na koncu realizacija 2000 ne, stanovanj, mislim, da malo več, od tega jih je ogromno bilo narejeno v času prejšnje vlade, kar pa je pri tem problem, je pa ta, kdo ta stanovanje dobi. Žalostno je, da to dobijo ljudje, ki so včeraj prišli v našo državo,
in takoj pridejo na ta socialni trg, imajo izredno nizke socialne prejemke in potem lahko lažje dostopajo do teh stanovanj. Vi, pa jaz, pa moji vrstniki, pa moja mama, oče, moj deda, ko so pa plačevali v stanovanjski sklad, da so se sploh ta stanovanja lahko zgradila, pa do teh stanovanj ne moremo priti. Ne? In to nas moti. Ne to kdo, ampak če si včeraj prišel, ne? Dajmo prvo poskrbeti za svoje ljudi in dajmo prednost mladim družinam, ki res nujno potrebujejo ta stanovanja. Ko smo že ravno pri študentih, seveda sistem, kot ga imamo zdaj, dopušča se pravi šolanje oziroma izobraževanje, konkretno v študijo, tujcem. Se pravi po Bologni, kar je dobro, ne? Ampak mnogokrat tudi slišimo v javnosti kritike, da v bistvu so na nek način tuji študenti pri nas, kako bi tim rekla, imajo boljše ugodnosti kot slovenski študenti. Kaj opažate na terenu? Zdaj tudi ogromno ste seveda na terenu z vašim mobilom in pod akcijo, ki jo peljete. Kaj vam največkrat povedo? Ja, ne, ravno to, dobro temo ste načeli. Ne. Logično je recimo Erasmus Plus program, ne, ki povezuje te evropske študente. Ne. Je pa problem nastaje takrat, ko pa pridemo recimo na fakulteto, kjer so že razredi tujcev. Ne, takrat pa to postane predvsem za naše študente tudi marsikdaj problematično. Tudi zato, jaz ne bom pozabil izjave dr. Katiča, ne, se pravi rektorja naše univerze, ki jasno pove, ja, se pa pouk lahko poteka tudi samo v angleškem jeziku. Čakajte malo, nas je 2 milijona. Univerza mora biti tisti branik slovenskega jezika. In to, kaj si je dopustil reči direktor univerze, je protiustavno. Ti moraš imeti možnost se izobraževati v maternem jeziku. In to, da mi danes govorimo, da univerza pa lahko poučuje samo v angleščini, to je največji problem. Problem je jezik. Ne? Vi morate v vsakem oddelku imeti možnost se učiti, biti izobražen v slovenskem jeziku. Ne? In če bo univerza spuščala te standarde, ok, ker imamo toliko tujih študentov, pa se vsi učimo v angleščini. Oni se morajo prilagajati na naš jezik. Ne? Se mi zdi, da se znamo Slovenci nasploh zelo prilagajati. Tudi ko kam pridemo, se takoj prilagodimo in začnemo v njihovem jeziku. Ampak jaz pravim, univerza je tista, ki bi mogla prva to čuvati. Ne? Oni morajo čuvati matični jezik. Ne? Oni morajo biti tisti, kjer pride tudi znanstvena misel. Ne? Moramo vedeti, ogromno časa smo se borili za naš jezik. Naš jezik je po mojem mnenju eden lepših v svetu. Ampak zato se moramo boriti, ker nas je izredno malo. Ne? In če pa bo univerze tiste, ki bo htele tu popuščati, ne? Pa je veliki problem. Ne? Zdaj, največ problemov, če se še vrnemo na temo, ne, so pa tuji študenti, predvsem Srbije, Makedonije in iz južnih držav, ne, ki imajo v bistvu iste pogoje kot slovenski študenti. Ne, in tu prihaja potem do velikih razlik. Zato, ker recimo naši študenti ne hodijo, ni kontra izmenjave, ne, če me razumete. Ne, naši študenti ne hodijo v Skopje ali pa ne hodijo v Beograd, ne, oni pa prihajajo k nam. V bistvu imajo zastojne študije, imajo vse ugodnosti bonov in tu pa prihaja enak problem, ko smo se že prej dotaknili stanovanj, kdo to plača? Spet plačamo to mi. Ne? Jaz razumem, da če so moji starši, pa jaz, ko bom delal, ne, prispevali k temu, da ga šolamo. Dostikrat se pa zgodi, da te študenti, ko so do šole, grejo nazaj v domovino. Ne? In se pravi, smo mi postali neka država, kjer ljudi samo šolamo, potem pa grejo po celem svetu. Ne? In to je napaka. Ne? Država mora imeti tudi tu neke kriterije, kdaj se to splača državi in kdaj se ne splača državi. Ne? Kdaj pa smo slovenski davkoplačevalci tisti, ki bomo zdaj izobraževali cel Balkan. Ne gre to skozi. Ne? In tu je treba tudi narediti določene ukrepe, reze, kjer je to mogoče, ali pa tudi število omejiti. Dobro, nadaljujemo kmalu. Sedaj pa sledi kratek predah. In smo nazaj, še vedno v oddaji Zimski pogovori na BKTV in z menoj še vedno Luka Simonič. Torej v prejšnjem oziroma na koncu prvega bloka smo nekako govorila o študentih in tudi izpostavila problematiko. Nadaljujemo pa seveda tudi na nek način z vašo kampanjo in nasploh pač v vašim udejstvovanjem v politiki. Pa me zanima, v času kampanje oziroma zdaj že kar nekaj časa vas vidimo na terenu,
se pojavljajo očitne polarizacije v družbenih omrežjih. In sicer, kako SDS pristopa k temu, da mladim ponudi drugačen dialog namesto konfliktov? Ja, jaz mislim, da dialog se ustvari takrat, ko greš na teren, ne. Se pravi, preko socialnih omrežij težko ustvariš dialog, ne. Daš neko vsebino, navržeš, jaz pravim, jo spustiš, ne, in potem čakaš odzive, ne. Tudi, če so odzivi včasih negativni, to niti ni tako slabo, ne, ker v bistvu puša promet, ne, in več ljudi to vidi, ne, in zato recimo dosti krat zgleda v politiki, da je to sovraštvo tisto, ki pač žene, ne. Vi morate vedeti, ravno algoritmi socialnih medijev so tako nastavljeni, da več je odzivov, več je nekih reakcij, bolj neka objava gre po spletu, ne. In zato prihaja do tega. Mi smo ravno za tem našim podesnem pasu, komijem, hteli to presekati. Zakaj? Mi smo rekli, gremo na teren, gremo se z ljudi pogovarjati in gremo ustvarjati dialoge. Se pravi, kaj so vaši problemi, kaj mi lahko naredimo za vas kot politiki in kje smo mogoče kak problem pozabili. Lejte, Slovenija, kakorkoli je mala, je velika in ima ogromno problemov, smo raznoliki in mi smo se res hoteli dotakniti vsakega in mislim, da nam to izredno dobro uspeva, je tudi izredno odmevna akcija in tudi ogromno ljudi se na ta način včlanjuje, ne? Ker vedno, ne vem zakaj, mi imamo vse pogoje možnega digitalnega včlanjevanja, se pravi od spletne strani, Facebook, kjerkoli se lahko včlanjaš digitalno, ampak največ pristopov je pa, se pravi, fizično. Pa še znajo mladi tako fizično sprejemati te pristope, ki se... Znajo. Ne, mladi so v politiki, če malo še gremo na to, ne, marsikateri mlad, se pravi tu 18, 19, 20 let, bolj spremlja politiko kot srednja generacija. Ne bi mogli verjeti, ampak tudi verjetno to je pojem teh socialnih omrežij, pa ki izredno razumejo in tudi vedo, kako se voli, kaj se voli, kdo je vse naš predstavnik in mene kar je interesantno spremljati odzive, ko vidiš nekega mladega, ki toliko pozna politiko in tudi pozna programe strank, ker mladi danes je digitalna doba, lahko hitro najde programe strank in jih hitro primerjajo. Zdaj pa, če se malo še osredotočiva na politično kulturo v Sloveniji. Kar zadeva dialoga in pa argumentiranja, če bi imeli možnost spremeniti en element v tem, kaj bi bilo to? Pa, jaz mislim, da je najbolj ta, tako smo danes, ne, mi dva, to izmenjavanje političnega dialoga, soočenje, ne. Jaz bom najrajši, ko se soočimo z različnimi mnenji, ne. To soočenje, tudi če je drugačno, ne rabi biti negativno nastrojeno, ne. Mi dva z gospod Podakar smo imela, mislim, da en teden nazaj na enem podcastu od Dela, ne, izredno argumentirano razpravo, ampak gledajte, ko greš ven, ko se v bistvu mora odhraniti ta nek dialog, vsi smo ljudje, ne, in ne sme biti to neko sovraštvo, ne, ker ljudje smo si različni in jaz spoštujem tudi ljudi, ki podpirajo drugačne ideje, hvala Bogu, da jih, če bi vsi spoštovali enake, ne, bi šli nazaj iz leta 90, ne, bi šli nazaj v komunizem, ne, ker je eno mnenje štelo, ne, in ta dialog mora biti tisti, spoštovanje dialoga in da lahko argumentiramo različna mnenja. Kdo pa je boljši v tej debati, pa potem odločijo volilci, ne. Debatirati smo pozabili, ne. To je čar politike. Čar politike je debata. In v državnem zboru se tudi večkrat pozabi na to. Definitivno. Sploh, če se zdaj še samo tu na kratko dotaknem, ne, to je pa žal politične tudi kulture, zato ker prihajajo poslanci, ki nikoli niso imeli vstopa v politiko. Kako pa komentirate očitke, da SDS preveč poudarja kritiko nasprotnikov namesto pozitivne vizije prihodnosti? Ja, gledajte, to pa kako ljudje zaznavajo, ne. Jaz mislim, da imamo ogromno vsebine, tudi za tem komijem smo hteli vsebinsko pristopiti k kampanji, ne. Je pa res, da je naša mreža izredno velika, ne, in ko imaš 40.000 članov, ne moreš nadzorovati, kaj vsi počnejo in je pa res, da mora biti zraven tudi malo, bom rekel temu sarkazma ali pa malo kritike drugih, da tudi postaneš zanimiv, da te drugi opazijo, ne. Kaj bi danes povedali sami sebi, če bi se lahko vrnili na začetek svoje politične poti, recimo? Pazi se svojih. Pazi se svojih, mislim, da je to v politiki ključno. Če se še dotakneva pobude, torej My Voice, My Choice, oziroma Moj glas, moja odločitev.
V javnosti ste povedali, da ne podpirate te pobude. Zakaj? In pa tudi zdaj, če še konkretno dotaknemo, veliko se tudi v javnosti govori o prepovedi uporabe socialnih omrežij mladoletnim osebam, oziroma če pogledamo vzor Avstralije, ki je prepovedala uporabo do 16 let. Torej, zakaj in zakaj takšna, kako gledate na to in kako torej argumentirate svojo odločitev? Bom prvo na tako, na pobudo, ne, moj glas, moja odločitev. Ne, dajmo prvo na mladoletnike, ker to bom krajši. Aha, okay. Mi smo proti temu. Jaz pravim, da mlade ne moremo zatirati. Kakorkoli bojo oni prišli do socialnih omrežij, tako ali na drugačen način, do teh vsebin, je pa res, da je tu predvsem potrebna vzgoja, ne? Tudi v šolah se je treba o tem pogovarjati, katere vsebine so dobre, katere vsebine so slabe, kaj škodi mladim. Treba se tudi dotakniti tudi duševnega zdravja mladih in tu moramo mi, bom rekel, poštarsko pojačati sistem, ne? Ker tu je treba dati tisti glavni vir, ne pa kar prepovedati, ne? Ker če nekaj prepovemo, bodimo realni, še mlajšim bolj leži, ne? Še bolj bo iskali tisto vsebino, zakaj so zdaj to prepovedali, ne? Ko pa se mi o tem zdravorazumsko pogovarjamo, ko pa starši doma razložijo, ko učitelji razložijo neke vsebine, pa jaz mislim, da je to dobra stvar, ne? Jaz sem sam ogromno preživel na igriščih in tako naprej in jaz verjamem, da mladi še vedno lahko odložijo telefon, predvsem pa morajo to biti tudi učitelji in tudi doma tisti, ki dajo nek pozitiven zgled mladim, glej, zdaj pa daj telefon, idi na igrišče, ne? In tu jaz mislim, da so problemi, ne pa z nekim omejevanjem. Zdaj, kaj se tiče My Voice, My Choice, ne? Tako, pobude še. Zdaj, tu se jaz najbolj dotaknem 8. marca in se pravi tudi glasa ljudstva, ne? Jaz tem gospem, se pravi Niki Kovač in te ekipi, ne? Mi ne želimo nič slabega. Naj se ukvarja z družbenimi političnimi temami, ne? Ampak nas boli, in tudi verjamem, da celoten desni pol, da je njihova vsebina na Facebooku, ali pa če danes gremo pogledati njihovo socialno mreže, 60% operjena proti politiki desnih političnih strank. Se pravi, ne samo nas, tudi Anžeta Logarja, tudi NSI, pa nočem biti za njihov odvetnik, ne, ampak to je napaka. Če se vi ukvarja z družbenimi političnimi temami, se ukvarja na način, kdo se ukvarja s tem, da Romki ne rojevajo pri 14 letom? Kdo se ukvarja s tem, da je vedno več družinskega nasilja? Noben. Ker to ni tema, s katerim, in te teme bi mogli gospe nagovarjati. Ne pa, da danes delijo družbo, mi imamo v splavu v Sloveniji vse urejeno. Tu je stvar urejena. Kar se pa tiče te pobude, ki ste pa omenili, ne, vi morate vedeti, 98% ljudi v Evropski uniji je vse urejeno. Problem sta 2%. Malta, Poljska. In tam se morajo odločiti ljudje, kako hočejo živeti. Ne moramo mi Poljakom določati, kako hočejo živeti. Ne moramo mi Maltežanom odločiti, kako hočejo živeti. In naj gre, Nika Kovač naj gre tja in se bori za njihove pravice. In če bojo Poljaki izglasovali, da bojo imeli enako urejeno kot Sloveniji, mi verjamemo. Ampak naj se ono osredotoči na Slovenijo, ker so problemi. Ogromno problemov je, ki jih oni ne naslavljajo in jih nočejo naslavljati. In naslavljajo samo neke teme, neko sovraštvo vplivajo v družbo in napadajo desne politične stranke. Žal, to ni nevladna organizacija, ampak to so provladne organizacije, ki ščitijo to vlado, ki so v bistvu tudi sami nastavili. Kot nekdanji vratar, bili ste zadnja obrambna linija ekipe, danes ste na terenu z SDS mobilom, tako imenovanim. Ali to kampanjo doživljate kot recimo podobno kot kakšno tekmo, kjer branite politično pozicijo svoje stranke, pa ki je razlika med to športno in pa politično obrambo? Ja, zdaj, če bi rekel, tu je bolj v ofenzivi smo mi zdaj, ne? Tako da gremo bolj v napad, da sem malo zamenjal te vloge. Ja, jaz mislim, da smo mi z to kampanjo, tako sem že prej povedal, hteli tudi malo sprostiti politični pol, iti do ljudi in predvsem biti zanimivi, ne? Zato, ker če politika ni zanimiva, dobe ne spremlja, tako dobeno stvar ne. In nam je to uspelo, mislim, da smo v kombiju gostili v bistvu toliko že televizijskih hiš in časopisov, ko jih nikoli ne bi uspeli sami pridobiti. In največja, kar pa meni, največji uspeh, tudi mi smo v letu pa pol uspeli dobiti 1500 mladih članov v Slovensko demokratsko mladino. Se pravi, naša mreža je izredno močna. Mi imamo preko 3000 članov in s to mrežo se mi podajamo v ta finiš kampanje. In jaz mislim, da smo toliko naredili, toliko pokazali, toliko vsebinski in da verjamem, da nam bo uspelo in da bo tudi zaradi tega, jaz pravim, da enega najboljših projektov, ki so ga hteli omedeževati, pa ga ni šlo, zato ker tu delujejo res punce iz
res posod starosti od 18 let do 26, 30 let in res smo neka super ekipa, ogromno nas je zraven in ta stvar res deluje in se mi zdi, da tudi v javnosti je bila izredno pozitivno obarvana, tudi strani ljudi in to mene navdušuje, da lahko v Sloveniji nekaj spremenimo, če mladi stopimo skupaj. Zdaj na kampanji oziroma v času kampanje, ko potujete z vašim mobilom in seveda tudi delate podcaste, potujete po različnih regijah v Sloveniji, nagovarjate volivke in volivce. Pravzaprav, ali se soočate tudi s kritikami in organizacijskimi izzivi pri izvedbi? Zagotovo so tako tiste dobre plati, kot tudi slabe, recimo. Kako sploh to preživljate, kaj si na koncu dneva rečete? Ja, mislim, ko smo nekako oblikovali to kampanjo decembra lani, smo se pogovarjali, da to bo izziv. Vsak dan biti na terenu, se pravi, mi smo na terenu ponedeljek, torek, sreda, četrtek, petek, sobota, nedelja, praktično počitka ni. Vedeli smo, da rabimo ogromno mrežo ljudi, ki bo tu zraven, ker ne moremo biti ena in isti. Tudi tu so zraven službene obveznosti, šolske obveznosti in mene, jaz sem izredno ponosen na svojo ekipo, ki to stvar pelje. Tudi treba je tehnično vse urediti in tudi imamo izredno dobro tehnično ekipo. Morate povedati, da to vse bazira na prostovoljni bazi. In mladi so se danes po to vlado, da to vlado zamenjano, bili pripravljeni toliko aktivirati, da so cele dneve na terenu, da svoj čas žrtvujejo za to, da nam uspe. In sigurno izzivi so, najbolj tudi, ko smo šli Log pri Mangar, to bo tudi, da tudi z našim kombijem lepo prispemo. Tudi zdaj, ko je sneg padel, mislim, da smo včeraj eno lokacijo odpovedali, smo rekli, da ne bomo kje obstali. Tako da ja, izzivi so, kritik pa je izredno malo. Jaz moram reči, da v bistvu nekih kritik od ljudi nismo srečali. Jaz se včasih malo pohecam, ko vidijo mene, se verjetno ne upajo tako bolj na glas reči, si mislijo, joj, ne. Tako da na ta način, ampak njih. Bi pa tudi bili, tudi veseli smo kritike, tudi če komu kaj ne paše, tudi če se kdo ne strinja s programom, jaz se izredno vesel, če nam to pove, probamo prilagoditi se, probamo se tudi pogovoriti, Je pa res, tako sem že prej rekel, ljudje smo si različni. Jaz vedno pravim, pa volite tisti program, ki vam najbolj ustreza. Prejle sva se dotaknila mladih, predvsem, če se nekako osredotočimo na mlade v adolescenci oziroma v najstništvu, se mi zdi, da se vse več pojavlja nekih psihosocialnih motenj oziroma depresij, anksioznosti in tega. Pravzaprav, kaj narediti, recimo konkretno v zdravstvu, v promociji zdravja, da bi bilo tudi morda več programov namenjenih tovrstnemu preprečevanju tudi motenj oziroma... Ne, razumem, kaj hočete povedati. Vi morate vedeti, da smo tudi, mislim, da država v Evropi z največ samomori, kar je izredno, izredno žalostno. Tudi mislim, da sem pred kratkim prebral, mislim, da teden dni nazaj, tudi samomor znotraj policije, kjer se je en fant strelil na strelišču. To so grozne teme. Predvsem je, ker jih noben ne upa odpirati. Zakaj ne? Zato, ker noben točno ne ve, kako bi jih reševal in tudi problem je, ker denar ne sledi ljudem, ki rabijo pomoč. Tu denar je. Ampak problem je, da ne pridejo do ljudi. Mi smo izredno zaprta družba. Kot posamezniki, vsi vemo, Slovenci bomo zadnji tisti, ko bomo komu kaj povedali, da pa z nami ni v redu. Ne bomo šli, rekli, bomo se smejali, pa prišli domov, pa te bo tiste tegobe začele. In mi kot družba smo tako naredili. In recimo tudi takrat, ko smo se pogovarjali o, se pravi, referendumu o evtanaziji, jaz sem bil izredno kritičen tudi do mladih, zato ker kako bo to vplivalo na mlade, ker kot javnost damo znak, gledajte, lahko se ubiješ. To smo skoraj da z referendumom, hvala Bogu ni uspel, sprejeli. Morate gledati, kako mladi na to gledajo. In mi moramo začeti predvsem vzgajati ljudi veselje do življenja. Dobre stvari, pri nas pa se vedno podarjajo slabe stvari. In to več življenja dajmo, da ni vse, življenje ni rožnato, to je treba povedati, ampak treba najti trenutke, kjer je, treba se tudi v največjih stiskah znati pobrati in iti naprej, iti korak naprej. Jaz verjamem, da vsak dom izmed nas je doživel trenutek, ko pa reče, gleda, pa ne gre, Pa smo vse pobrali, pa smo šli naprej, In to mora biti, tudi mediji morajo tu svoje narediti. Mediji o tem praktično ne govorimo,
Govorimo o par primerih, nekih žalostnih zgodbah, ampak ne govorimo o rešitvah. Tudi psihologi, na šolah psihologi, ne, se o tem ne pogovarjajo odprto. To morajo biti ljudje, ki se odprto pogovarjajo, tudi mladi morajo biti pripravljeni iti do njih. Ne. Tudi če imaš ti dobrega psihologa, pa če ne zna nagovoriti, da mladi pride do njega, ne, je žalostno, ne, ampak to so realni izzivi. Ne. Izziv je predvsem, kako mlade odpreti, da bodo govorili o svojih težavah. Ne. In, jaz verjamem, da tu moramo spremeniti strategijo, predvsem pa mora stroka biti tista, ki mora narediti žal dosti več. Kaj boste sami naredili za to, če pridete v državni zbor, namreč zdaj že tudi uradno ne, podajate se na državnozborske volitve marca. Pravzaprav to vprašanje, konkretno, zakaj se boste recimo v tej smeri zavzemali? Ja, definitivno. Tako sem sam rekel, jaz že hočem svojim vplivom dati to, da je že se pojavil samo, ne, se izredno rad smejim, da sem nasmejan, da predvsem to, ne, da damo cilj do življenja, predvsem pa tudi sredstva, da prihajajo do ljudi. Jaz sem to rekel in to je treba poudariti, ne. Sam ne delam toliko na tem področju, tako za točne številke ne bi znal povedati, ne. Jaz se tu upravičujem, ampak je pa res, da predvsem mora priti denar do ljudi, ki to pomoč potrebujejo. Žal pa se mi zdi, da moramo narediti ogromno kot družba. Ogromno kot družba, da upamo mlade opogumiti, da o tem govorijo. Zato, ker tudi če imamo strokovnjake, pa mlade tega ne povejo, je pa to specifika na različnih področjih. Ne. Tudi ko smo govorili za policijo ravno, ne, mislim, da čisto banalen primer, ne, kar se dogaja v strokah, ne, ko železničar, ne, se pravi tisti strojevodja, recimo povozi nekoga, ne, se naredi semafor, dobi pregled, 2 tedna ne gre v službo, se naredi psihološka analiza, kaj je to na njemu postilo. Ne. Ko recimo policaj, jaz iz vsemi izkušenj vem, ko grejo mladi policaji na teren, so tudi že oživljali ljudi, ne, pač v tisti prvi stiski, ne, ko nekdo tam umre, ne dobiš nič, ne dobiš ne neke psihološke analize, ne dobiš neke pomoči in tu manjka. Ne. In ravno tega fanta, ki sem ga prej omenil, ne, ravno to se je tu zgodilo. Ne. Potem to premeščanje iz različnih postaj, ne, ti si iz Maribora, pa te dajo delati na Črnomelj in take stvari. Treba se pogovarjati o tem, kaj to pusti na mladih, ne, in kaj neke vrste nekih dejavnikov pustijo. In tu moramo imeti tako ljudi, ki bodo preverjali in ko se kakšni taki dogodki zgodijo, kot ta fant, ko je začel delati, mogel življati, mislim, da dojenčka, ne, ker pa potem ni preživel, ne, in kaj to vse pusti na njemu. Ne. In tu morajo biti neke bariere, ne, ki to onemogočajo, ne, se pravi, da dobi ta mlad neko pomoč in to se realno dogaja. Ne. Ampak tu je treba pa iti od stroke do stroke, ne, ker so različni primeri, kako ene službe to dobro rešujejo, kako pa ene službe zelo slabo. Sedaj pa se malo osredotočimo tudi vašemu delu in pa prizadevanju, da pridete v državni zbor. Kandidirali boste za Šentilj, Pesnico in Kungota. Pravzaprav, kdaj se je to vas porodilo, da ste se odločili za to? Ja, jaz sem, tako sem že rekel, kandidiral že na prejšnjih volitvah, na te pa sem se pač, na prejšnjih bom rekel tako, da sem šel v neko zgodbo, sem predvsem tipal teren, kar se da narediti, kaj se da narediti, vidiš, kako kampanja poteka. Letos pa sem se resno želel podati v to, bil sem zelo vesel, ko so me domačini in naši odbori nagovorili, če bi kandidiral v teh okrajih. Marjan Pojbič, ki je bil prej, se je odpravil v penzijo in izredno spoštujem, kaj je vse on naredil tam, tudi sam je podpornik in gremo skupaj v to zgodbo in zato si predvsem želim, da bom glas ljudi v Ljubljani. Zato, ker tako sem že na začetku povedal, manjka nam to, manjkaš predvsem tem trem krajom, se pravi Pesnica, Šentilj, Kungota, da imajo svojega predstavnika v parlamentu in da se ga tudi sliši. Ker dostikrat so bili te ljudje pozabljeni tudi zdaj za vikend, ko je bila ta ujma snežena, ne, praktično odrezani. Tudi sam sem bil na terenu, sem probal pomagati, koliko se da. Res še enkrat iskrene čestitke vsem gasilcem, ki so pomagali službam, ampak me boli to, ko vidim, da smo mi vedno drugod pozabljeni.
Tudi drugi bi lahko prišli nam pomagati, ko ni bilo snega, ne vem, Bistrici in tam naprej, ampak mi nimamo nekega veznega člena, nekega menedžiranja, ki bi tudi vsem trem županom lahko pomagal, da dobijo dodatne sile. Ker ravno tu se je zgodilo največ in tu smo znova pogoreli. Spomnimo se poplav, ki so bile na Koroškem, predtem so bile v Šentilu in Pesnici, kjer je bilo ogromno plazov, padale so ceste, pozabljeni. Spet smo bili pozabljeni. In še danes nimamo sanacijo, če še danes država ni namenila dovolj denarja v te okraje in to mene boli. Rabimo ves, rabimo denar, mi ga znamo porabljati, imamo vrhunske župane, znamo delati, je pa res, da rabimo tisto ves med Ljubljano pa med samimi občinami. In to je tisto, kar si jaz želim spostaviti, da pride denar do ljudi, zato ker dajmo se zavedati, denarja je dovolj, ampak mora biti pravično razporejen. Mi smo postali drugorazredni državljani, moramo spoditi decentralizacijo, moramo tu spostaviti visokotehnološka delovna mesta, ki bodo omogočile našim ljudem, da delajo v Sloveniji, ne da se selijo tako v Avstrijo, kot zdaj tudi nažalost na Hrvaško. In to mora biti naš prioritetni cilj. Da se začne decentralizacija in da tudi za sanacijo cest, za kanalizacije, glejte, meni je nedopustno, da danes v 21. stoletju še nekje nismo bili sposobni narediti kanalizacije, ne. Sami pa vidimo, da vlada nameni 2 milijona evrov v Veliko Kladušo, kjer je sanacija vodovodnih cevi v Bosno. Ne, je pa res, da je tam župan podprl Zorana Jankovića. Ne. Ampak tu danes živimo, ne, v takem svetu živimo. Denar je, ampak mora priti do naših ljudi. In predvsem to se jaz želim, borba za naše ljudi, da pride denar do njih. V preteklih mesecih oziroma v zadnjih 3 smo bili nekako priča višanju, torej najprej božičnica, nato zvišanje minimalne plače, kar je dodatno obremenilo gospodarstvo, predvsem podjetnike. Vidimo tudi, da kar nekaj podjetij torej že odhaja v druge države, seli torej svoja podjetja. Konkretno, kako se boste tukaj zavzemali, pa tudi morda za mlade tiste, ki bi želeli ustvariti tukaj podjetje, da tudi ogromno imamo mladih, ki so sposobni, pa žal torej svoje sposobnosti drugo državo in s tem seveda imamo beg možgan. Točno tako. Jaz sem prvo rekel, kaj vsakega, ko začne delati, prvi mesec neto plača. In to je tisto, kaj šteje. Samo to je tisto glavno, kaj šteje. In mi smo že v prejšnji vladi začeli neko mini davčno reformo, kjer smo dohodnino zvečali, se pravi, da smo razbremenili plače in tako povečali neto izkupiček. Nažalost, takoj, ko je prišla Golobova vlada, je to reformo zamaknila, praktično uničila v sekundi. Gospod Han, zdajšnji gospodarski minister, je rekel, da to bil, tudi sami so zdaj priznali, da je to bila velika napaka, ne? In tu se ravno mi moramo razbremeniti plače. In to nam lahko uspe, predvsem neto plača mora biti višja in s tem bomo tudi zvišali našo kupno moč. Vi morate vedeti, danes je po realni neto plači in kupni močni prehitela Hrvaška. Jaz bom samo povedal besede, ki jih je povedala voditeljica na hrvaškem RTV. Uspelo nam je nemogoče, vsi vedno so bili pred nami, prvič smo mi pred njimi. In to se je zgodilo v 20 letih naše države. 2004, 2008 smo imeli, mislim, da bruto domači družbeni proizvod 2-krat višji kot Hrvaška. Se pravi, 2 milijona Slovencev naredilo več kot 4 milijone Hrvatov. Da nam nalaži primer, ne? In to se je dan začelo dogajati. Nas so začele prehitevati države, kjer smo se še 2008, 2004 smejali, da so nemogoče. In če ne bomo tega razumeli, da moramo zvišati neto plače in da moramo delovna mesta z dodanim vrednostjo ohraniti v Sloveniji, bomo zamudili ta vlak. Danes pa imamo nažalost vlado, ki govori, kako je treba zvečati javni sektor, kako je treba javni sektor ukrepiti. Glejte, denar za javni sektor prihaja iz gospodarstva. Mi moramo imeti vitek in močni javni sektor, ampak izredno fleksibilno gospodarstvo, ki je tudi večje. Danes pa imamo primer, kjer je javni sektor zaposlil v zadnjem letu več kot 7 tisoč ljudi, se pravi poprečje, ima 7 tisoč plusa, gospodarstvo pa 7 tisoč minusa. Se pravi, gospodarstvo odpušča ljudi, odhajajo v druge države, imamo pa plus v javnem sektorju. In to je največji problem, ker to je nevzdržno na dolgi rok.
Nevzdržno na dolgi rok je to. In ta Golobova vlada tega enostavno ne razume. Zato pa tudi jaz verjamem, da bojo podjetniki šli na volitve in rešili to državo pred tem, kam tudi gremo. Če na eni strani govorimo o begu možgan, lahko na drugi strani govorimo tudi o pomanjkanju možnosti pridobivanja prakse oziroma izkušenj delovnih. Namreč delodajalci v svojih okoljih žal nimajo več na nek način časa, kako bi rekla, morda sem zdaj napačno izrazila, izobraževati kader, vsak pričakuje, da vsaj nekaj nekdo zna, ampak vendarle šolski sistem ne ponuja vse v določenih dovolj praktičnega pouka. Kaj narediti na tem področju oziroma kaj bo se konkretno narediti? Točno tako ste povedali. Mi moramo vedeti, kako so naše univerze tudi nastale. Naše univerze so nastale iz potreba, sploh mariborska, iz potreba podjetništva. Naša univerza je tu zatajila na popolni črti. Uvesti nazaj vajeništvo, uvesti nazaj večje prakse in tudi plačano prakso. Verjamite mi, da vsak strojnik, IT-jevec, če bomo imeli v nekem podjetju študenta poslali tja na prakso, verjamete, da ga bo tisto podjetje drugi dan zaposlilo. Ko konča študij, bo imel tam zagotovljeno službo, ker bo že znal delati na njihovih orodjih, bo že znal, kako deluje delo v določenem podjetju in z veseljem bo ta podjetja vzela. Ampak nažalost so bolj konkurenčna podjetja iz tujine, ki za boljšo neto plačo lahko privabijo ljudi. Zato imamo tudi mi danes beg možganov in ljudje odhajajo v tujino. Zdaj, tu moramo narediti predvsem vajeništva. Še druga stvar, ki pa je izredno pomembna, zakaj je vajeništvo dobro, je to, ker se mladi učijo na najnovejših aparaturah. Mi imamo pa na faksu, nažalost, ne sledi trendu gospodarstva in se učijo še na starih strojih, to je predvsem problem strojništva, IT, se pravi računalništva, IT tehnologije in tu moramo vključiti gospodarstvo. In ko se bo začela fakulteta in tu država, univerze zavedati, da oni služijo gospodarstvu in zato so v bistvu namenjene univerze, bomo že ta mentaliteta, ko se bo spremenila, jaz verjamem, da bodo tudi rešitve. Je pa res, da to se bo moglo doditi hitrem, ker zdaj pa se mi zdi, da včasih univerze postajajo sami sebi namen. Univerza služi trgu. Vsem dolžnim spoštovanjem do 100 sociologov, ki jih diplomira vsako leto v Sloveniji. Vsem dolžnim spoštovanjem, ampak zaposljivih je mogoče 5 ali pa 10. 90 jih ne bo našlo v svoji stroki poklica. In tu je problem, ki ga ima univerza. Dajmo spremeniti programe. Če rajmo več strojnikov, dajmo možnost in odpremo program za več strojnikov. Če rajmo več zdravnikov, dajmo večji poudarek na zdravstvo. In tu mora biti univerza izredno fleksibilna in tu mora tudi zraven poseči država. Ampak nažalost, ko bomo 23. verjamem, da prevzeli vlado, ko bomo prišli na vlado, pa bomo rekli, gledajte, dajmo en oddelek zraven ali pa kje oddelek zmanjšamo, bo šok cele fakultetne stroke, kaj si je SDS privoščil, da bojo oni zdaj kadrirali, kako naj faksi delujejo. Ampak moramo se zavedati, to niso balončki, mi danes tekmujemo s celim svetom. In tu se mora univerza zavedati. Mi tekmujemo za celim svetom, kot Američani, Kitajci, Nemci in to je cilj. Zato dajmo se vzeti v roke in predvsem pogledati, kaj Slovenija potrebuje in kaj naše gospodarstvo potrebuje. Dobro, nadaljujemo po kratkem predahu, ostanite z nami. No, pa če se še nekako sredotočimo na zeleni prehod, se pravi tudi zmanjšanje mobilnosti, zmanjšanje, se pravi, emisij in povečanje mobilnosti z varianto peš ali pa s kolesom oziroma uporabo javnega potniškega prometa, pa me zanima na tej sferi pravzaprav, kaj bi lahko rekli za naš javni potniški promet. Če konkretno nekako tudi svoje mnenje povem, denimo se mi zdi, da vlak, da so povezave z vlakom celo slabše, kot so bile nekoč, pa ne zdaj povezave lokacijsko, ampak časovno, zamujanje in pa prehodi. Ja, z eno besedo, tako ste že sami povedali, neučinkovitost. Neučinkovitost je tisto, kar je v bistvu sinonim za naš javno-potniški promet, da o vlakih ne govorimo, ki v bistvu še vedno je trasa povezana, Dunaj-Trst, in na teh bazah v bistvu mi ustvarjamo tudi danes potniški promet, železno-potniški promet. Za kar se tiče, je predvsem netočnost. Mislim, da ljudje smo danes v takem tempu, da nam vsaka minuta pomeni.
pustimo upokojence, ki mislim, da imajo malo več časa, ampak predvsem delovno aktivnih pa mladih pa je vsaka minuta problem. Ali greš na faks, ali greš v srednjo šolo, ali moraš iti v službo. Nepredstavljivo je, da vlak 45 ali pa 30 minut zamuja, ker enostavno ti podre celoten urnik in to je največji problem. Kar se tiče avtobusnih linij in prevoza, tudi tu zdaj, ko so se spreminjale linije, se niso upoštevale želje ljudi. Dokler bodo neke linije delali birokrati v pisarnah, bojo to problemi. Gremo na teren, poglejmo, kar si ljudje želijo, kam ljudje hodijo in da se to varira, se spreminja. Vi morate vedeti, če neki trgovski center nastane, logično bo več ljudi šlo tja. Če smo naredili neko novo sosesko, se pravi, moramo to prilagoditi. In te linije se ne prilagajajo se ljudem. In tu je napaka. Se tudi v Mariboru smo imeli ogromno se pravi, pritožb čez javno-potniški promet, da ljudje niso uspeli, da linije praktično niso povezane. Predvsem pa se morate zavedati, je problem ta, da ko se ljudje enkrat nekaj navadijo, ko se nekaj spremeni, so izredno kritični. In to je treba res delati za neko rokavico in pazljivo. Moram pa pohvaliti na drugi strani M-Bike. Jaz mislim, da je to dobra rešitev, da se tudi ogromno uporablja in to pa je nekaj, kar se mi zdi, da je izredno pozitivnega pomena. Če pa se dotaknem še malo ostalih občin, se pravi te decentralizacije okoli Mariboru, tu pa so povezave izredno slabe. Res je, da tudi ni toliko ljudi, ampak jaz mislim, da bo tudi država tu morala priti za sofinanciranjem, ker te linije potrebujemo, vsi nimamo avta in podeželje ne smemo postati drugorazredni. In to je največji problem, ker se mi zdi, da se tu pač linije ukinjajo, zato ker ni ljudi, ampak vseeno nekateri se vozijo in dajmo to sofinancirati se strani države, da vsi prebivalci Slovenije smo enakovredni in da imamo vsi možnost mobilnosti. Kdaj ste zadnjič bili recimo na vlaku ali pa na avtobusu? Ja, že dolgo nazaj, že fejst dolgo nazaj, tako sem rekel, ta netočnost enostavno ne ustreza mojemu urniku, ki je v bistvu narejen na 15 minut, tako da praktično mi to ne omogoča. Trenutno mi ne omogoča, bi pa z veseljem šel na vlak iz Maribora do Ljubljane, da bi še lahko kaj naredil že na samem vlaku, ker v avtu pač tega ne moreš, malo računalnik, kakšne stvari popraviš, ampak žal, še nam to ni omogočeno, upam, da nam kdaj bo. Dejali ste, omejeni ste na 15 minut, pravzaprav koliko še imate sploh prostega časa in pa časa za družino, za vaše ljube? Ja, zdaj do 22. marca smo kar sprejeli doma nek kompromis, da zdaj pa bomo stisnili in naredili vse, da nam uspe, ker se zavedamo, da je to za dobrobit vseh nas in tudi jaz verjamem, tudi za samo našo regijo. Tako da časa izredno malo ostane, se pa trudimo, da smo čim več skupaj, pa da moramo, tako smo tudi že prej omenjali, tudi to je del stresa in moramo se znati tudi ustaviti, tudi umiriti, da so misli trezne in da so ta soočenja in tudi danes debata, da med nama teče, ker če nisi spočit, če ni treznih misli, je to izredno težko delati, čeprav pravim, da si nekateri ljudje ne znajo tega predstavljati, ampak sami veste, izredno težko je, če nisi spočit, iti pred kamero, tam razložiti program in predvsem nagovoriti volivce in volivke. Kje vidite Slovenijo ali pa Štajersko čez 10 let? Jaz upam, da skupaj na eni veliki ladji, ki bo strateško plula proti pravim izzivu, pa ne, da bojo poplave, da ne bo pomote, figurativno gledano, da bomo skupaj na eni veliki ladji in da bomo imeli neko enotno vizijo za našo regijo in pogled, kam moramo pluti. Trenutno se mi zdi, da tega ni, vsak bi šel na svojo smer, ampak jaz verjamem, da je strateški problem tako naše Štajerske, kot Slovenije, predvsem Štajerske, da ne znamo najti tistega skupne vizije, ki bo ne samo en del mandata 4 let, ampak 20-30 let naprej. In zato se tudi sam podam kot mlad v politiko, ker verjamem, da pred mano še je čas in tu moramo mladi ravno to spremeniti. Dajmo strategijo, dajmo fokus, naši ljudje morajo ostati doma, Štajerska mora postati močna, decentralizirana Slovenija in predvsem, da nismo drugorazredni državljani. Dobro. Hvala lepa in uspešno na volitvah. Hvala vam. Hvala tudi vam, drage gledalke in gledalci, da ste bili z nami v še enem zimskem pogovoru. Seveda imejte se lepo in se vidimo znova prihodnjič, do takrat pa nasvidenje.